Prav je, da se od višine zvrti. Jaz pa pravim, da lahko z lojtrca prideš samo še više, brez da se ti zvrti. Moje ime je Gašper in z lojtrca sva v iskanju najboljših butičnih domačih dobrot preplezala najbolj strme vrhove in prečkala najbolj deroče reke po vsej Sloveniji. Ste inovativni, imate vizije, strast. Če ste iz pravega testa in ste izumeli, izdelali ali pa zakuhali vrhunsko domačo pogruntavščino, se pridružite novi sezoni Lidlove lojtrce domačih in svoj izdelek predstavite celi Sloveniji. A ste za? Lepo se pa ne šparati. Do 20. septembra na Lidlovi spletni strani izpolnite prijavnico in mogoče bojo prav vaši izdelki polnili Lidlove police po vsej Sloveniji. No, kaj še čakate?